sem Maša Plaznik iz Žarka sreče in vabim te na magično potovanje v Toskani. To je čudovita tridnevna delavnica, 17., 18. in 19. maj v Toskani. To bo potovanje. Potovanje do sebe, do duše, do bitja, do tega, kar mi v resnici smo. Jaz sem že vsa znemirjena, komaj čakam to delavnico. Rada bi, da doživite sebe, da pridete v stik s sabo in da se na delavnici naučite vsa ta orodja, ki jih bomo obdelali in da to uporabljate v praksi. In videli boste, da je vaše življenje lahko nekaj kot pravljica in da res je možno živeti lepo, srečno, radostno, zadovoljno, veselo, polno energije. Eno skrivnost samo vam izdam, med drugim bomo meditirali v 1000 let starem oljčniku, tako da vabljeni, da se mi pridružite v Toskani, 17, 18, 19. maj, več informacij pa preberete na spletni strani žareksreče.si. Se vidimo!